Lepo pozdravljeni. Tokrat bomo predstavili utrinke sejma Alpe Adria, na katerem je bilo v spredju vse, kar bo zaznamovalo razvoj slovenskega turizma. Na srečanju z mirnopeškimi gospodarstveniki smo preverili, kako se razvija podjetništvo v občini. Bili smo tudi na predstavitvi načrtov črnogorske letalske družbe, ki so povezani tudi z našo državo, ter obiskali odprtje pomembnih pridobitev Krškega šolskega centra. Začenjamo v slovenski prestolnici in se v prvi zgodbi osredinjamo na turizem. Slovenska prestolnica je bila konec januarja tradicionalno v znamenju turizma, saj je tamkajšnje gospodarsko razstavišče gostilo sejem Alpe Adria, letos že 31. po vrsti. Več kot 500 ponudnikov iz 13 držav je na različne načine vabilo v svoje kraje. Letošnji poudarki so bili poleg trajnostne naravnanosti Slovenije tudi kemping in karavaning ter seveda gastronomija. Odprtje sejma je zaznamovala podelitev nagrade Jakob za kakovost in odličnost v turizmu, ki je tokrat romala v Posavje. Letos so bili namreč osrednja tema za prejem nagrade Jakob inovativne turistične vsebine in programi v gradovih in dvorcih. Komisijo je najbolj prepričala zgodba, ki jo piše 6 gradov, združenih v neformalni konzorci gradovi Posavja. Turisti jih bodo odkrili v Podsredi, Sevnici, Brestanici, na Mokricah, v Brežicah in Kostanjevici na Krki. Teh 6 gradov v Posavju so tisti gradovi, ki so odprti za javnost, ki so vedno imajo kaj pokazati, ki imajo strokovne osebe, ki so obnovljeni, ki so dostopni. In nekako to je ta naš glavni vzgib, ker vemo, da smo na majhnem prostoru, da lahko te gradove teoretično obiščeš vse v enem dnevu, ne, da v bistvu vsak nekaj drugega ponuja. Je to res za nas nekako priznanje, da ta pot, ki smo jo takrat obrali, čiste potrebe, da je prava pot, da smo naredili nekaj posebnega v tem prostoru in da seveda je ta pot takšna, kot smo si je zadali, trajnostna. Ne? Gradovi Posavja niso samo prejemniki nagrade Jakob, ampak so tudi ambasador te nagrade. To je zdaj nov naziv, ki ga uvajamo v letos in v prihodnje. Tema je bila seveda inovativni programi v gradovih in dvorcih. Moram reči, da je ta inovativnost zelo šibko prisotna v slovenskih gradovih in prepričalo nas je za gradove Posavja predvsem ena izjemno inovativna poteza za slovenske razmere, ne za mednarodne, ampak za slovenske, in sicer to, da so ustanovili neke vrste skupnost in da imajo skupen projekt, neke vrste konzorci, če hočete, ne, v narekovaju rečeno, in da bodo skupaj načrtovali vlogo, pomen, vdih in izdih teh gradov v prihodnje. Posavje s termami Čatež se je sicer predstavljalo tudi kot samostojna turistična destinacija. Letos dajemo še poseben poudarek na naših že zelo uveljavljenih produktih, tako to je pohodništvo in kolesarstvo. V sklopu tega produkta oblikujemo 50 zanimivih organiziranih pohodov po celem Posavju. Potem zopet Okusi Posavja, ki je že zelo močen uveljavljen projekt tudi v slovenskem prostoru. Letos bomo tudi organizirali festival konec avgusta in začetku septembra. Seveda povezuje nas tudi reka Sava, v Radečah razvijajo turizem na reki Savi, se pravi splavarstvo, tudi tam smo, sodelujemo na nek način. In seveda naše terme Čatež, ki seveda so vodilne v turistični ponudbi oziroma prenočevanju turistov v naši regiji. Tudi številna turistična društva so vabila v svoje kraje. Posebej dejavni so bili člani turističnega društva Sromlje. In seveda tudi malo dobrot smo prinesli s seboj, ne? To je taka naša dobra orehova potica, potratna potica, pa v Sromlji gojimo tudi prvi v Sloveniji ekološke postrvi. Smo edini in tako, da imamo tudi dimljene postrvi danes seboj z namazom in pa seveda naša dobra sromeljska vina, naših vinogradnikov iz Sromlje. Belokranci so nagovarjali obiskovalce v sklopu turističnih društev Črnomelj, Metlika in Semič ter zgodovinskih mest, med katere se uvršča Metlika.
nepogrešljiv del naše naravne kulturne dediščine je pa zagotovo naša reka Kolpa, ki omogoča vse, od pohodništva, kolesarjenja, predvsem pa uživanje v njej, preko supa, raftanja, kajuinga ali pa kopanja. Ja, to je naša želja vseh zaposlenih oziroma vseh ponudnikov, da bi turiste obdržali dlje časa. In prav te dejavnosti, da so dlje časa, da pač si želimo pridobiti, ne? To je pa spet tisto, dogodek, pa poleg kakšno pohod, kolesarstvo, plus tega domača obet oziroma delavnice. Da bi res želeli, zdaj za enkrat so res gostje tukaj predvsem en dan oziroma po letnem času seveda dlje časa zaradi Kolpe, ker se tam tudi kopajo. Predstavniki Dolenjske pa so nam povedali, da stavijo na goste, ki iščejo posamična in butična turistična doživetja. Ki so pač v bistvu namenjena za vse tiste, ki pač iščejo mir, iščejo izvrstno kulinariko, v bistvu možnosti za rekreacijo v naravi. V ta namen smo tudi nekako pripravili samo predstavitev. Povabili smo nekaj ponudnikov, ki že od vsega začetka svojo zgodbo gradijo predvsem na kakovosti. Mi smo dali letos poudarek na medu, na medenih izdelkih, ker imamo tudi v občini našo Kranjsko čebelico, kjer je domovanje v Podsmreki oziroma zdaj ima svoj dom v Višnji gori. V naši občini imamo turizem nemasovni, bolj, kako bi rekel, individualni, manjše skupine, pa kljub temu turistov in gostov ni nikoli preveč. Tudi prikaza ročnih spretnosti na sejmu ni manjkalo. Prikazujem ročno ustvarjanje z glinenimi kačicami, izdelovanje posode iz gline. Predvsem podpiram sodelovanje mladih in starih. Na osrednji stojnici slovenskega turizma pod imenom I Feel Slovenija pa se je letos predstavljalo 17 članov zgodovinskih mest Slovenije. Pri čemer smo poudarek letos dali na gastronomiji. Na ta način smo povezali tematiko dvoletno, ki je za nami, to pomeni turizem in kultura, z osrednjo dvoletno tematiko slovenskega turizma v naslednjih letih, to je gastronomijo. Namreč danes turisti ne iščejo posameznih turističnih produktov, iščejo doživetja. Doživetja, ki so povezana tudi z gastronomijo. Slovenija bo namreč prihodnje leto evropska gastronomska regija. In verjamem, da bomo ta naziv dobro izkoristili, sama ga vidim kot mobilizacijski projekt, motivacijski projekt za vse deležnike, ne samo z področja turizma, ampak širše, ki bodo prispevali k tem skupnem cilju višje kakovosti, višje trajnosti v slovenski gastronomiji. Izjemno se veselimo razglasitve rezultatov prvega ocenjevanja vodnika Michelin. Ti bodo znani 18. marca. Že sicer se marca obeta več dogodkov povezanih z gastronomijo, ki postaja vse bolj pomemben dejavnik turistične ponudbe. Je pa naša država vse bolj zanimiva tudi za turiste, ki naše lepote odkrivajo z avtodomi. V mrežo postajališč za avtodome je vključenih že 86 slovenskih občin. Kajti cilj tega projekta je predvsem ta, da postane Slovenija prijazna dežela za avtodomarski turizem, kajti v preteklosti temu ni bilo tako. Predvsem moramo se samo organizirati na področju podajanja informacij. Se pravi, postajališče, parkirišče in počivališče, kjer se avtodomar lahko ostavi, naj bi bilo upremljeno z čim več turističnimi informacijami. Kaj lahko popotnik v lokalni skupnosti doživi, kje lahko to doživi? V naši občini imamo trenutno že dve zasebni postajališči, sami smo pa ravno izgradnji prvega javnega avtodomarskega postajališča, tako imenovanega PZA, na območju Portovala. To bo 6 urejenih parkirnih mest za vso ostalo infrastrukturo. Je pa tudi nek trend, zato bomo mi lahko razvijali ta avtodomarski turizem, da bomo imeli svojo ponudbo, več podjetij se zdaj ukvarja, nekateri imajo že v bližini letališča Brnik načrt, da bodo tam naredilo veliko bazo, kajti priletijo tudi iz Južne Koreje, najamejo avtodom in grejo ne samo po Sloveniji, ampak tudi po Evropi.
Turizem kot gospodarska panoga v Sloveniji je v porastu. Številke za 11 mesecev leta 2019 kažejo, da je bilo to za Slovenijo v turističnem smislu spet zelo uspešno leto, saj je našo državo obiskalo več kot 5,9 milijona turistov. Kar je 5,3% več kot eno leto poprej in ustvarili preko 15 milijonov nočitev, se pravi v teh 11 mesecih, kar je 1,3% več kot v enakem obdobju leta 2018. S tem smo uresničili zastavljeni cilj iz strategije, seveda na tem fizičnem področju. Prepričan sem, pa da bomo z nekaj več kolektivnega pristopa še boljši v prihodnje. Ne nazadnje bo Slovenija v drugi polovici leta 2021 predsedovala Evropski uniji, ko si lahko obeta še več kongresnega turizma in medijske pozornosti. Ostajamo pri temah povezanih s turizmom, a v zgodbi, ki sledi, gremo zunaj meja naše države. Po stečaju slovenskega nacionalnega letalskega prevoznika in dokončni prizemljitvi Adrijinih letal so priložnost na brniškem letališču zaznale druge letalske družbe. Med te sodi tudi črnogorski nacionalni avioprevoznik, ki je z leti v slovensko prestolnico že tradicionalno povezan. V Ljubljani smo se udeležili predstavitve njihovih načrtov za letos, ko obeležujejo 25 let poslovanja. Montenegro Airlines v Ljubljano redno leti, v zadnjih letih pa število tedenskih letalskih povezav le še povečuje. Z dokončno prizemljitvijo letal slovenskega nacionalnega letalskega prevoznika Adria Airways pa je letališče Jožeta Pučnika na Brniku postalo za letalske družbe še zanimivejše. Črnogorska letalska družba tako danes v Ljubljano leti 6 dni v tednu. V prihajajoči poletni glavni sezoni od junija do septembra pa bodo njihove letala v slovensko prestolnico letela vse dni v tednu. Naše glavno mesto je namreč za črnogorskega letalskega prevoznika, ki je v 100-odstotni lasti države, eno od ključnih strateških točk. Lani so na tej liniji zabeležili za 37% več potnikov kot leto prej. Slovenačko tržište je veoma značajno za nas iz više razloga. Dakle, slovenačko tržište je naravno povezivanje dvije države, Republike Slovenije i Crne Gore. Prije svega radi se o dvije zemlje koje posjeduju izuzetan ekonomski i turistički potencijal sa veoma lijepim mjestima i jednom izuzetnom kulturom i tradicijom i sjajnim ljudima koje vrijedi povezati. Dalje, veoma je bitno, mi smo Montenegro Airlines avio kompanija koja je gotovo u 100% vlasništvu države Crne Gore, a znamo da je spoljno-trgovinska razmjena između dvije države veoma važna, da je ona u prethodnom periodu iznosila 3,5 puta više u odnosu na 2015. godinu kada je bila oko 25 miliona, da je priliv stranih investicija od strane slovenačkih preduzeća u Crnu Goru prethodne godine iznosio oko 13 miliona i da u Crnoj Gori posluje veliki broj, mislim da je prema podacima Privredne komore Crne Gore više od 150 preduzeća u Crnoj Gori sa slovenačkim kapitalom koje naravno posluju u Crnoj Gori. Tako da je, kada se sve to uzme u obzir, Montenegro Airlines kao konekcija između dvije države veoma, da kažem, bitan sa svih tih aspekata. Da to drži, potrjujejo številni predstavniki slovenskih podjetij, ki so se udeležili predstavitvenega večera v Ljubljani. Od januarja 2017 do decembra lani so, nekaj konkretnih številk je predstavil Banjevič, prepeljali 1,87 milijona potnikov, kar je 3-krat več, kot šteje prebivalstvo Črne Gore. Skupni neposredni in posredni prispevki v državno blagajno Črne Gore pa znašajo več kot 150 milijonov evrov letno, v zadnjih 3 letih celo 500 milijonov. Tole še potrjuje, kako ključno vlogo igra črnogorski nacionalni letalski prevoznik pri ustvarjanju gospodarskih rezultatov države. Minulo leto je bilo za Montenegro Airlines po številu pripeljanih potnikov v njihovi 25-letni zgodovini rekordno. Prošle godine smo prevezli blizu 660 hiljada putnika, pri tome smo leteli na 30 različitih destinacija u 15 država, i to dovoljno govori koliki je značaj Montenegro Airlines za povezivanje jedne male
ali velike, da kažem, zemlje kao što je Crna Gora sa ostatkom Evrope, odnosno svijeta, kroz naše code share Interline ugovore sa drugim avioprevoznicima. Let iz Ljubljane v Črno goro trajala 1 uro, cene vozovnic pa se gibljajo od 105 evrov naprej. Črna gora postaja vse bolj uveljavljena turistična država v svetu. Število turistov namreč v zadnjih letih strmo narašča. To velja tudi za slovenske goste. Po besedah namestnice direktorice Nacionalne turistične organizacije Črne gore Danice Banjevič je lani njihovo državo obiskalo 25 tisoč slovenskih turistov. Zakaj torej obiskati Črno goro, smo povprašali njihovega veleposlanika v Sloveniji. Zato što je sve satkano u jednom malom prostoru, zato što je tu biser i mora i planina i divlje prirode i historije i kulture i domaće kuhinje i sve to, tako kažem, slatko i zbog toga mi kažemo wild and beauty. V prihodnjih 5 letih v Montenegro Airlines načrtujejo stalno rast. Tako naj bi na letni ravni prepeljali med 650 in 720 tisoč potnikov. V floti imajo 5 lastnih letal ter najeto letalo, ki ga uporabljajo v glavni poletni sezoni. V 25-letni zgodovini je črnogorski nacionalni letalski prevoznik prepeljal že 9,6 milijona potnikov. Iz slovenske prestolnice pa v Mirno Peč na Dolenjsko. Tam so se srečali tamkajšnji gospodarstveniki in podjetniki ter s predstavniki občine, območno obrtno podjetniške zbornice Novo mesto, gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine in razvojnega centra Novo mesto izmenjali mnenja glede stanja gospodarstva, razvojnih načrtov, želja in potreb. Pretežno kmetijska občina postaja zadnja leta, predvsem po zaslugi industrijske cone Dolenja vas, vse bolj gospodarsko zanimiva. Da bi bilo poslovanje zdajšnjih in novih podjetij čim lažje, sta izmenjava izkušenj in mnenj nujni, so prepričani na občini. Mi smo kar nekaj časa se pripravljali, da bi skličali skupaj gospodarstvenike in podjetnike, ki bi nekako da začutimo skupaj z njimi, kaj še potrebuje oziroma s čim so zadovoljni, kaj bi bilo pa še boljše oziroma da lahko kot občinska uprava naredimo, da bi njihovo poslovanje oziroma tudi njihov zagon novih podjetij lažje. V Mirnopeški občini je vse več močnih podjetij, ki prispevajo k razvoju. Prvega srečanja, ki naj bi postalo tradicionalno, se je udeležilo 21 podjetnikov. Mislim, da smo danes nekaj stvari slišali, tudi smo izkušnje nekaterih, ki so že dalj časa v Mirni Peči, tudi to smo slišali, kako so zadovoljni z delom občinske uprave. Kot dodaja župan, je občinska uprava sicer majhna, a kljub temu zmore in zna nuditi ustrezno podporo, ki je pri razvoju podjetništva potrebna. Kar se same občine tiče, pa moram reči, mi imamo zelo, zelo veliko od severa pa do juga imamo skoraj vse občine, obdelujemo, ampak taga suporta, ki smo ga kle doživeli, ga ni. Zato lahko rečem, vsaka čast te občine, vsaka čast občinske upravi, ljudem mislim, da so vzor in da se lahko vse občine v Sloveniji pride učiti. Kljub začetnim težavam je industrijska cona zaživela in, kot so nam zaupali podjetniki, so zadovoljni. So si pa tako majhni kot veliki enotni glede osnovne težave, pomankanje ustreznih kadrov. Prišlo je do tistega fenomena. Ljudje, ki so bili, bom rekel, predvsem nekvalificiran delo sila, priučeni ljudje, ta generacija po vojna je zdaj šla v penzijo. Novih kadrov pa nismo ta pravi čas preskrbeli. Zupančič zato meni, da so spremembe na področju šolskega sistema nujno potrebne, sam pa si želi več sodelovanja z Novomeškim šolskim centrom. Ker mi, recimo, ko sprejemamo praktikante, sem en predstavnik iz ene šole je prišel, da smo se pogovarjali o načrtih, o planih, o kaj ne bi omogočili praktikantov pa te zadeve, iz šolskega centra žal ni bilo. V podjetju Čekomp, ki v coni deluje že od odprtja, pravijo, da z občino dobro sodelujejo. Lepo jih je sprejelo tudi okolje. Vendar pa...
Ker vsi, mislim, vse družbe na tem koncu Slovenije imamo kar, bom rekel, velike težave pri pridobitvi novega kadra. Zato smo se pač obrnili na specializirane agencije, ki se s tem ukvarjajo in pač smo nekako v začetku selekcije tudi kadra iz pač drugih držav, primarno iz Bosne. Tako da se na tak način pač rešujejo ti kadrovski problemi, predvsem primanjkuje operaterjev, specializiranih kadrov, tehničnih profilov, tako da zaenkrat uspešno s tem kljubujemo in verjamem, da bomo tudi uspešno naprej. Roko sodelovanja ponujajo območni obrtno-podjetniški zbornici Novo mesto, v kateri lahko podjetnikom glede kvalificirane delovne sile pomagajo tako, da animiramo mlade oziroma učence za čim večji vpis v srednje poklicne šole, ki bi zagotavljale kadre v teh želenih smereh. V zbornici namreč izvajajo projekt Obrtna pot, v katerem mladim prikažejo različne poklice, ki so ta hip najbolj iskani. Sem pa danes pozvala tudi prisotne, da se še odzovejo, da morda dajo pobudo, kdo bi še želel biti ambasador posameznega poklica, ki ga išče, ki ga rabi, tako da morda to nekje poskušamo vzpostaviti v oboje smerno zadovoljstvo oziroma dogajanje, ker le s tem, da pokažemo potrebo, lahko zbudimo povpraševanje. In povpraševanja v prihodnosti zagotovo ne bo manjkalo, saj v industrijski coni ta čas urejajo novih 20 hektarjev površin, v kratkem pa pričakujejo še 3 nove vlagatelje. Za konec pa še skok v Posavje. Dijaki srednje poklicne in strokovne šole ter gimnazije Krško so dobili prostor, v katerem bodo lahko raziskovali in preizkušali svoje zamisli zunaj rednega pouka. To je laboratorij, ki sodi v mrežo FabLab Ljubljanske fakultete za elektrotehniko. Opremili so ga z donacijami, naložba pa je znašala dobrih 10 000 evrov. Oprema je stala dobrih 10 000 evrov, za finančno podporo pa so poprosili sponzorje iz gospodarstva. Kupili so nove funkcijske generatorje, osciloskop, multimeter, potem en razkalnik, 3D tiskalnik in tako naprej. Želja vseh zaposlenih pa tudi ravnatelje je bila, da omogočimo dijakom življenje svojih, bi rekli, tehničnih talentov tudi na tak način izven pouka ob prostem času, da lahko uresničujejo svoje ideje. Hkrati pa to je tudi prostor, kjer lahko delajo seminarske naloge, raziskovalne naloge, projektne naloge, se pripravljajo na tekmovanje, lahko potem tukaj dokončajo določene stvari, pustijo, grejo potem naslednjič spet v nadaljevanje. Tako da smo kljub prostorski stiski nekako sprostili ta prostor, ga s pomočjo donatorjev dodatno opremili za tako malo bolj specifično, bolj zahtevno opremo, kot boste tudi vedeli. In na tak način tudi že zaradi opreme omogočili bolj kvalitetno delo in odprli zdaj v tej fazi našim dijakom. Nekako imamo pa to potem v bodočnosti tudi neke idejo, da bi odprli tudi zunanjim obiskovalcem, mogoče predvsem mladi generaciji, da se na tak način navduši nad tehniko. Ta laboratorij zdaj zagotavlja boljše pogoje za pripravo dijakov na razna tekmovanja, kot sta mladi genialci in državno tekmovanje z področja elektrotehnike. Na nedavnem kvizu mladi genialci so med 24 ekipami iz slovenskih srednjih šol tehniških usmeritev slavili zmago ravno Krčani. Ekipo šolskega centra Krško Sevnica so sestavljali Tino Bajc, Andrej Kvartuh in Andraž Brečko pod mentorstvom Roberta Rožmana. Pobudnik in soavtor opremljanja učilnice FabLab, profesor Jože Požun, je z obiskom dijakov v laboratoriju zadovoljen. Ja, dijakov je kar nekaj, mogoče bi se želeli več, ampak mislim za tole novo pridobitvijo, da bomo dobili kar nekaj dijakov, ker zdaj nekateri še niso dobro seznanjeni, eni so že tukaj, tako da vidite, delavnica je kar precej polna, tako da jaz sem v upanju, da bo kar precej, da bo mogoče ta prostor, mogoče celo premajhen v prihodnje. Tukaj lahko eksperimentiramo z različnimi programi, pa tem eksperimentiramo nasploh, nekaj, kar po splošnem pouku ne delamo. Že zaradi tega, ker smo bolj gimnazije, pa nimamo toliko
poskusov, pa nimamo prakse, ne. In to je hodno fajn ta možnost, da lahko še dodatno pridemo k pouku, mislim, k pouku izven pouka in še tle malo eksperimentiramo. Za enkrat moram pohvaliti naše profesorje, so pripravljeni, ker tudi sami vidijo tukaj, da lahko hkrati rastejo z učenci. Želijo si tega, da se pripravljajo skupaj z našimi dijaki na tekmovanje in tudi njim pravzaprav manjka tak prostor, da lahko potem brez neke zasedeno učilnice, laboratorije pa praktičnega pouka tudi lahko na tak način bolj prosto delajo. Zgolj oprema, pa naj bo še tako dobra, brez dobrih mentorjev dijakom ne bo zagotovila razvoja. V Krškem nočejo zaostajati in želani so se podali v raziskovanje kriptovalut, torej v rudarjenje 21. stoletja. Ja, na naši šoli smo se želeli uvrstiti še mi v to snov, se pravi, da bi še mi s tem kaj pridobili in tako bi učencem omogočili in bi pač ta denar bi mi dali v šolski sklad za učence, ki bi ga lahko uporabili in to je naš plan. Naš namen ni tle trgovanje, naš namen je tle v bistvu sama pomoč učencem, učencem, ki si na primer potrebujejo denar iz sklada za kake dogodke v šoli, za učbenike, zvezke in tako bi mi njim lažje omogočili nabavo. To je zdaj v bistvu čisto novo. Kaže, načeloma na šoli ta sklad že deluje, ampak zdaj bo še nov prihodek v sklad iz te rudarske mašine, ki naj bi delala in probala pridobiti kaj denarja za naše učence. Šola je nenehno vpeta v mednarodne projekte programa Erasmus+, ta čas v izdelovanje homoloidnega robota oziroma bionične roke. Dijaki vseh razpisanih smeri na šolskem centru Krško-Sevnica imajo kakovostno izbiro, je povedal dijak drugega letnika tehniške gimnazije, ko je obrazložil, zakaj mu klasična gimnazija ne bi zadoščala. Mi imamo recimo izbirni predmet elektrotehniko, da bi si pa zbrali tudi strojno pa računalniško, ampak nas je to najbolj zanimalo in tudi potem posledično verjetno na faks bomo šli neko tehnično smer in me to bolj zanimalo. Kot je poudaril, šola upravičuje njegova pričakovanja. Se mi zdi, da nam je tudi na informativnih bilo povedalo bolj kot ne tako je in tudi dobimo to, kar so nam obljubili. Podarka je večinoma na fiziki po matematiki, kar tudi potem prav pride za kak tehnični faks. Zadnjih 5 let je vpis v programe tehnične šole Krško v rahlem porastu. Na šoli pa skrbijo, da kljub prostorski stiski, njihovi delavnice in laboratoriji zagotavljajo dijakom ustvarjalnost in razvoj. To se odraža v izumih in napravah na vsakoletni prireditvi Tehnogeniji. Tudi most iz špagetov je ena takšnih stvaritev, ki je plod povezanih specialnih znanj z različnih področij. Dijaki se že pripravljajo na gradnjo novega. Gre za mednarodni projekt, pri katerem dobijo zapovedane dimenzije in zahtevano nosilnost mostu. Lani so bili uspešni in verjamajo, da bodo tudi letos. S tem smo zaokrožili tokratno oddajo z gospodarskimi vsebinami. Če ste nas zamudili, si lahko vse prispevke ogledate na naši spletni strani www.vaskanal.com. Arhiv oddaj Smo dobri gospodari. Hvala, ker nas spremljate in do prihodnega torka srečno in lep pozdrav.